Dost pogosta ta agresija, pa jeza potlačena, ker zdaj si že parkrat umenil. To je dejanska pandemija. Ker če tega stanja čustvo. Ne bi bilo, mislim, da tudi COVID ne bi bil 10% tega, ker je ta problem, ki je nastal. Ker v bistvu se agresija ne izraža, oziroma danes je še celo šlo tako daleč, da v sodobnih družbah so že ženske bolj agresivni del populacije, moški pa bolj pasivni, ker je spet čist v nasprotju z telesno strukturo pa funkcijo in tudi na splošno funkcijo moškega pa ženske. In pa prije do tega, da enostavno je največ potlačen jez pri spolu, ki bi mogel jezo uporabljati najbolj za doseganje homeostaze, v kateri bi pa ženska lahko živela pa imela materinsko funkcijo. Pa da vidite, recimo, kako Ljubljan z avtom ženska z dvemi otroci odzadi nori, pa zelo agresivno voz. To je čist v nasprotju z naravno funkcijo matere. In potem ta otrok dobi čist zmedeno sporočilo in potem, ko bo on imel otroke, bo spet kaj, nadaljeval isto zgodbo z še hujšo obliko. Ali pa ne bo imel otrok, ker bo enostavno čutil, da noče biti. Ja, največja težava se mi zdi je, da se ljudje sploh ne zavedamo agresije, ki je v nas, oziroma, ja, recimo, ko so se midva prvič pogovarjala o tem, pa si rekel, da imam neko potlačeno agresijo, sem jaz rekel, ne, jaz sem najmanj agresiven model, tako nikoli. Nimam akcij, ki bi kazali na to, da sem jaz agresivna. In mi je bilo zelo težko razumeti to, na kak način imam zdaj jaz agresijo, ali pa preveč te agresije. In se mi zdi, da je točno to težava, ker ljudje sploh ne prepoznamo, da je to v nas. Naučili smo se, da tega ne izražamo. Ker zdaj masi, kdo to posluša, reče, to nisem jaz. Recimo, če bi jaz to poslušal nekaj časa nazaj, bi rekel, to je moj zadnji problem, ki ga imam, da imam neko agresijo, ki jo nisem dal ven. Različno je po moje. Eni pa, ja, to je točno ja, za mene. Ja, različno, ne? Ja. No, mislim, ni zdaj tudi point dati ven ali ne, ker recimo pravi, ko jo delamo veliko razliko med izraženjem čustva pa med učinkovitim izraženjem čustva. Ogromno ljudi je agresivnih in se obnaša recimo agresivnje pri športu, agresivnje v službi, poslovno, na cesti, recimo, ko pa bi mogel to agresijo kot energijo, ki zdaj pravi, ko jo agresijo dojemamo kot gibanje, ki te premakne proti nečemu. Lahko je tudi nasilno. Se pravi, sila je v bistvu, ne? Ja, vektorska sila. Se pravi, govorimo o kinetični energiji, ki jo usmerimo zato, da nekaj spremenimo. In to je agresivno čustvo oziroma agresivno dejanje. Ne nujno agresivno, kot se danes uporablja pretepanje, nasilje kot tako. Čeprav jasno, nasilje je samo po sebi agresivno dejanje. Sam je največkrat destruktivno oziroma neproduktivno, ne pa vedno. Ker včas moš tudi se agresivno odzvati in uničati tisto, kar te moti, ovira, ogroža ali omejuje, če ni druge variante. Ne? No, a je produktivno, recimo, fantje danes rečejo, dam parkrat na tedni sebe agresijo, pa grem na boks ali pa na fuzbal. To ni učinkovito izraženje čustva. No, če se potem naslednji teden spet ponovi, da ga ima spet tok, da mu ga mora dati ven. Ker pomeni, da on energijo, ki bi mogel usmeriti v urejevanje odnosov, ki ga postavljajo ven iz ravnovesja, alternativno uporabi na drugačen način, da s tem ne spremeni tisto, kar ga dejansko moti, ovira, ogroža ali omejuje. In to je lahko z boksom, lahko je z tekom, lahko je z... Spravo nek back stran od dejanskih vzrokov oziroma potencialnih rešitev. Dejansko je ohranjanje navidezne normalnosti. Da je vse v redu, sam, če ga pa vprašaš, ok, kaj se pa zgodi, če 3 dni ne greš na kolo,
tatom živčen kot pes, sebi zgrizu ali pa ful herpe se mi naredi ali pa nekaj. Ne, in pol, okay, zakaj? Ne? Mislim, kje, zakaj zdaj moreš iti na kolo pa gone to klanc, ka zmešan. Pa, ko priješ pa domov, pa vidiš, da te neki mod, pri ženi ali pri otrocih, ali te mama pokliče, pa spet z očmi zaviješ, ne? Ali pa imaš v službi tak odnos, kjer si leta že v nekem konfliktu z okoljem, pa nič ne narediš, kar pustiš. Ampak si pa odvisen od tega, da če pa ne greš po službi pol teči, boš pa naslednji dan v službi že teže prenašal te ljudi. Se pravi, in pol stekom, v bistvu stekom izražaš energijo, ki se je nakopičila, da bi jo lahko uporabil za reševanje stvari v tvojem okolju. Ne? Ker zdaj tako, če hočeš narediti korenito spremembo, potem moraš uporabiti tretji Newtonov zakon, ker prvi ni dost močen. Spravo, če hočeš ti avto porinti z mesta, moraš se orang upreti pa pritisniti. In to je tretji Newtonov zakon. Ne? Ko enkrat pa avto že gre, se kotali, pa sam dodajaš ali pa ohranjaš gibanje, to je pa prvi. Ne? In zdaj za tretji Newtonov zakon fizike, uporabo tretjega Newtonovega zakona na ven, moraš biti dovolj povezan, dovolj sproščen, da se mišice regenerirajo, da lahko ustvariš močno energijo naenkrat, koliko ne vem, ali imaš dost energije v akumulatorju, da lahko avto vžgeš, ali nimaš. In zdaj, če ti nisi naučen skozi odraščanje, kako pravilno uporablja tretji Newtonov zakon fizike, ga ne uporabljaš ali ga pa ne smeš uporabljati, ali pa poskrbiš, da ga ne moreš uporabljati. Pomeni, da si skozi dovolj utrujen, da ne moreš narediti bistvenih korenitih sprememb, ker se bojiš posledic. In pa določenega odnosa ne moreš premakniti iz mrtve točke, zato rabiš tretji Newtonov, ne? Ne moreš ga prekinti, to je spet tretji Newtonov, ne moreš korenito spremeniti odnosa, ker tukaj bi mogel spet dati velike energije, ampak spet na prav način ob pravem času. Ne, ker če boš ti rinil zid, boš uporabljal tretji Newtonov, sem s tem avto ne boš premaknil. Če boš rinil avto na napačni strani, ne boš dosegel, če rineš ga bočno, ne bo žgal. Če ga rineš od odzade, bo užgal, ali če ga rineš od odspredi, je že tako, ne? Se pravi, ali pa če obneb, če potiskaš avto not, pa ni nobenega, da bi avto spravil v tek, je zguba energije, ne? In tukaj govorimo o učinkoviti uporabi čustev, ali pa neučinkoviti uporabi čustev. In ogromen ljudi izraža čustva, ampak z njimi ne uredi tisto, za kar ta čustva ne bi bila namenjena. Ker pomeni, ne ustvarja homeostazo in s tem pol v bistvu je obsojena permanentno alternativno uporabo čustev, ali skozi spuščaje, vročine, smrčanje, astme, apneje, kronično vnetje sinusov, mislim, ali pa čist, če se pogrejate, kako ali vam močne bolečine v kolenih olajšujejo uporabo tretjega Newtonovega zakona na ven ali vam ga otežujejo. Otežujejo. In pa se lahko vprašate, zakaj vam kolena se suta, kar pomeni, da uporabljate tretji Newtonov zakon fizike v sebi, na sebe, znotraj sebe. In ste pa kot nogometna ekipa, ki je med sabo, tako Real recimo zdaj, ne? Ki je med sabo skregana in niso tako dobri, ki bi lahko bili. In pa menjajo zdaj so Zidana, mislim, da ne danes. Zakaj? Zato, da bo dali druga dirigenta, da bo recimo povečal uporabo prvega Newtonovega zakona znotraj ekipe, da bo bili bolj učinkoviti v igranju proti nasprotniku. Ne? Ja, to je ful zanimivo, ker tako danes smo začeli ploskati nekim dejanjem, ki jih ljudje počnemo, zato, ki jih ne štekamo. Za primer, nekdo vsak vikend mora preteči ultramaraton in mimo ploskamo, bravo, svaka čas, kjera volja, kjera disciplina, tako naprej, a v bistvu ta človek beži pred
ženo, a ne, pred no, službo, nečim. Pred nečema. Ne. Tako da mi pa mu ploskamo svakamu časta, ne, in se mi zdi tukaj nek konflikt, ne, da sploh ne prepoznamo nekih stanj, ki niso normalna, ali pa naj ne bi bila zaželjena, mi jih pa nekako damo na pedestal, ne, da rečemo, ta človek je super. Ne. Ja, ker če bi jih prepoznali, pa bi mogli nekaj narediti. S tem. In to je ono, ne? Ko ti ležiš, pa ne dihaš, pa veš točno, da imaš, je razloženo ti, da imaš v celicah, v krvi dovolj kisika, da če ti 15 sekund ne vdihneš, da to ne more te na noben način ti narediti neko živčnost, neko anksioznost, ti jo pa čutaš. Od kje? Problem pa je, mislim, problem. Posebnost tega pristopa pa je, da v bistvu sproši tep tako močne občutke, da jih ne moreš zanikati. Ne moreš reči, ne, se ni nič. In pa začne se čohati po glavi, pa se začne sproši, čak maja, zakaj? Recimo ta tvoj, ko si rekel, ne, da je moj ratelj vroče. Pa. In pa se vpraša, ali je ta telesna reakcija logična, realna, primerna? Pa dobiš odgovor, da ni. Pa je pa čisto odvisno človeka. Eni reče, mah, me ne zanima, ali pa whatever, ker enostavno začut noter, da če bo šel kopat naprej, da bo lahko prišel do stvari, ki mu niso glih všeč. Še posebej to vela za odnos do staršev, ki je v bistvu glavni problem, ker bi takrat mogli v bistvu uporabljati tretji Newtonov zakon proti njim. Če so nam oni naredili, recimo, krivice, ali pa so se kljub dobrim namenom do nas obnašali recimo tem nestarševsko, spravo, da je bilo, da so bile velike travme ali pa pogojevana ljubezen ali pa pretirana skrb in vse to, ti pa kot otrok poskušaš nekaj dopovedati, sam te ne slišijo, ne? Ker sledijo tradiciji taka, kakaj je bila. Če pa ste par knjig prebrali, pa vete, da slovenska tradicija med družinskih odnosov ni glih nekaj, kar bi bilo fajn slediti. V prihodnosti. Ne? Že sam pogledajte, kake stvari se dogaja na zapuščinskih razpravah. Ne? Pa lahko vidite, koliko je tukaj noter prikrivanja dvoličnosti, zahrbtnosti. In pa, ko se hočeš proti tem postaviti, pa reči, lej, to ne morem več tako funkcionirati, moraš uporabiti kaj? Tretji Newtonov na ven. Vzgojen si pa bil, da tega ne počneš. Niti doma, niti v vrtcu, niti v šoli, niti v srednji šoli, niti v službi. Kaj to v praksi potem pomeni? Ja, dejansko greš v to, da se pogovarjaš oziroma izpostaviš, kako si se ti takrat pa takrat počutil. In s tem daš, sam se priznaš notranje občutke takšni, kot so, ampak tega, to se ti zelo močno upira narediti, ker veš, da bo reakcija na nasprotne strani, na to, kar boš povedal, zelo močna, sploh ta prva. Ker problem tretjega Newtonovega zakona pa je, da sporoža enako nasprotno reakcijo. Zdaj, če boš ti jo dal ven, pa lahko pričakuješ, da boš dobil enako porcijo nazaj. In če ti nisi dost integriran, če ti nimaš dobre povezave med stopali, pa med zavestjo, pa med dlanmi, pa med medenico, pa kako dihanje imaš, boš ti na ta proti napad ali pa odziv, se boš umaknil, ali boš pokleknil, ali boš padel in boš pa rekel, mah, ali pa boš imel že odpor, da bi sploh sprožil karkoli, ker boš se ustrašil tega, kar sledi. Ne? In na programih jaz predvsem učim to, kako dvigant notranjo usklajenost, kako zmanjšati notranjo delovanje tretjega Newtonovega zakona med zavestjo, med podzavestjo pa med telesom in bolj, ko si noter usklajen, večjo, ko imaš integriteto, bolj boš lahko ti kvalitetno uporabil svojo čustveno energijo za urejanje odnosov, čeprav bo najprej neprijetno pa težko, ampak boš s tem prekinjal ali pa spreminjal tradicijo, ki lahko vidimo danes po recimo, koliko so pogoste kronične bolečine, koliko je poškodb, koliko je težav v razvoju, gibalnih težav in vsega tega,
lahko vidimo, da ta prvi Newtonov zakon, ki se uporablja v med generacijam, je treba na nek način, ne na nek način, da je treba ga konkretno ustavljati, pa uporablja tretji Newtonov zakon, da spremenimo korenito, spremenimo način življenja. Samo zato moraš imeti pa, boš imeti pa dost močen, da preneseš pritisk. Ne? Ker sami veste, da ko se loteš nekega tradicionalnega odnosa, da tukaj pride do zelo močnih odporov, okolja na spremembo tradicije. Čeprav je lahko ta tradicija, ta sprememba zelo primerna ali pa dobra.